Spoštovane dame in gospodje, lep pozdrav v dokumentarcu hlapci.pdf 3.0. Sem Mihaj Toš, avtor projekta. Leto 2005 je v Drami, SNG Maribor, pod režisersko taktirko Sama in Strelca nastala predstava Hlapci.pdf. Takrat sem kot opazovalec, kot avtor, pripravil dokumentarec o nastanku predstave. Ker je vsebina te predstave vselej aktualna, sem se kasneje odločil, da vsake toliko časa nekako na pomembnih zgodovinskih mejnikih pripravim vselej naslednjo verzijo. Tako smo sedaj pri verziji 3.0. Smo leta 2022 in kot vemo, je letos tako imenovano super volilno leto. Se pravi, v Sloveniji se bodo zgodile parlamentarne volitve, lokalne volitve in tudi predsedniške volitve. In ravno to super volilno leto je odlična priložnost, da spet natančno, poglobljeno in predvsem zgovorno obdelam fenomen hlapčevstva. Praktično ga v Sloveniji ni človeka, ki ne bi poznal tistega za hlapca rojeni, v hlapce vzgojeni. Ampak, ali je smiselno to mantro ponavljati in jo na tak način nekako vnašati v naše vedenje in s tem sprožati, da dejansko to postajamo, da si nekje v sebi mislimo, da pa smo res za hlapce rojeni in potem v hlapce vzgojeni? Jaz pravim, da ne. Za hlapce rojeni! Za hlapce vzgojeni! Treba je, smo leta 2022, treba je doseči odmik od tega, se vprašati in si odgovoriti, odkot nam ta miselnost glede sebe, predvsem pa najti rešitve, da od te miselnosti odstopimo. Jaz pravim sledeče, ne pravim, trdim sledeče. Nismo za hlapce rojeni, še manj pa smemo biti v hlapce vzgojeni. Prvi nauk. Smo, kar mislimo, da smo. Če mislimo, da smo hlapci, smo hlapci. Ko povsem objektivno in neobremenjeno pogledamo določene fenomene v Sloveniji, je vse skupaj nekako podobno nekemu kaosu. Vemo, da se nam dogaja kriminal, korupcija, zlorabe,
dejansko ali celo pred vsem na uradnih nivojih. Lahko rečemo, vsi vse vemo, vsi vse razumemo, kaj je narobe, ampak ta fenomen, ti procesi tečejo naprej. In tukaj se pozna ravno to, kar sem omenil prej. Dokler si bomo zase mislili, da smo za hlapce rojeni in v hlapce vzgojeni, bomo vselej verjeli, da je nad nami nek gospodar, ki nam prepoveduje biti realni mi. Sreče človeku ne more dati niti sistem, niti država, niti politična stranka. Srečo si človek lahko ustvari samo sam. Kartel. Kaj želim povedati s tem? Da si hlapec niti približno ne pomeni, da si neumen, maloumen ali nor, pomeni, da si onemogočen v svoji realizaciji. Se pravi, hlapec je nekdo, ki opravlja dela in opravila za nekoga drugega. Hlapec je dejansko slabšalnica, je nekako za določeno stopnjo privzdignjeno od sužnja. Ni trpinčen, ni bičan, ni mučen, je pa zaničevan. Ali ne počakaš, da izvemo, kdo nam bo gospodaril? Bog vedi, če smo se ljudje nasajali. Nazadnjaštvo je dobro. Naprednjaštvo je dobro. Najboljše pa so debele pičke. In glede na to, kako smo mi v lastno kulturo pletli ta za hlapce rojeni, v hlapce vzgojeni, si dejansko sami povzročamo zelo veliko dozo tega gorja, ki ga doživljamo. In v nadaljevanju tega videa se bomo dotaknili problematike, analize problematike, predvsem pa, kar je bistveno, rešitev. Še enkrat poudarim, ko opazujemo ljudi, ko debatiramo, ko opazujemo debate, vidimo, da je, če se izrazim takole pavšalno, vsem vse jasno, ampak rešitev in reševanja težav in problemov pa ni. In tukaj je naš temeljni problem. Znanje, zavedanje obstaja, reševanje pa ne. Cankar, narod si bo pisal sodbo sam. Ne frak mu je nebo in ne talar. In na ta način, ko se nahajaš v neki situaciji, ko nekaj veš, se neče se zavedaš, a vendar le ne ukrepaš, potem prične problem preraščati meje sprejemljivega in potem problem dejansko postaja tvoja realnost oziroma naša realnost. In dlje, kot gledamo stran, večji ta problem bo in daljša bo pot nazaj in tega se je treba zavedati. Drugi nauk. Na prvo mesto v sebi moramo postaviti sebe. Če se lotimo analize tega našega problema hlapčevstva, moramo seveda pričeti pri politiki. Kaj je problem naše slovenske politike? Problem naše slovenske politike je na prvi pogled ta, da je dejansko vsa ta leta naše samostojne države praktično bolj ali manj ista. Naše ljudstvo je zavedno v svojem jedru zdravo. Zaupajmo v to ljudstvo. Zaupajmo pa tudi v vsesplošni napredek, ki je naturna nujnost in ki se ne ustavi nikoli in nikjer. Ista nekako v kadrih oziroma mentorjih teh kadrov. Slovenija ob prehodu v samostojno državo dejansko ni doživela tiste duhovne tranzicije, ki bi jo morala. Različni načini, ampak stvar je v tem, da smo mi, ki smo se za to borili, tako on, da bi bili svobodni in zdravi. In po vreke smo prišli, da bo ne fehto, da te rečem za 10 centov, če imaš. Poglej to značko, poglej vse, da ko snemaš. On se boril, ga ni več.
Ja sam se boril za dokaze. Da. Razumiš? I pogledaj, moram fehtat, kje me uzeli vse, kaj sem imel pravice v življenju, še zadnji dinar. Kaj to pomeni? Ko pogledamo povsem objektivna dela iz zgodovine, pa se dotaknemo tukaj Parsifala, ki ga tako pogosto na Ptuju obdelujemo, kajti Ptuj z okolico je zelo pomembna regija v tem epu, ki nekako v bistveni meri definira evropsko civilizacijo. Torej, ko se dotaknemo tega dejstva, vidimo, da objektivne danosti naše dežele, našo deželo in tudi kulturo uvrščajo v sam vrh, ampak tisti naš odnos do tega je še pa vedno odnos odmikanja od tega. Se pravi, mi smo, gledajoč skozi Parsifala in tudi druge elemente, ki še jih bom kasneje omenil, zelo bistven element v duhovnem jedru evropske kulture, ampak nekako v naših glavah kot kolektivu nas še vedno vleče na jug. Pa tega sedaj ne razumeti kot nekaj slabšalnega, kot nekaj, da skušam napadati neka dejstva oziroma nekaj, kar je ljudem pri srcu. Ne. Povedati želim, da mi spadamo v sam vrh, smo pa vzgojeni v neko poslušnost, da se vedno radi postavimo tam, kjer je prostor za tiste lesene medalje ali celo, rečemo tako v nekem športnem duhu, od 6. mesta naprej. Glavno, da si sodeloval. Talent, točno, takole, to mi je šinilo zdaj v glavo, na tem mestu med snemanjem. Ko pogledamo dosežke naših športnikov, da njimo ravno danes sem opazil jakostno lestvico kolesarjev, med 4 na svetu so 3 Slovenci, med 4 kolesarji na svetu so 3 Slovenci. Poglejmo Luko Dončiča kot košarkarja. Jaz trdim, da slovenski narod ima sposobnost, ki jo kot realizirano vidimo pri športnikih na vseh področjih. Se pravi, slovenski narod je lahko na vseh področjih tako dominanten in suveren kot v športu. Ampak v glavah ljudi je tista blokada, tista omahljivost in tista neko samo sramovanje, jaz pa ne želim štrleti ven, ne želim biti prvi, ne želim biti zmagovalec, kar je fajn oziroma v mojem duhu mi narekuje nekaj, da je treba biti pohleven, tiho in vselej spustiti naprej druge, potem pa pobrati stale tisto, kaj bi morda na tleh ostalo ležati. Ne. To je napaka. Zelo, zelo žalostno. Vse okolica brez, Nemci so nam pa dali pa tukaj le zastavo, ne pa rože. Edino pole socialdemokrati pa pred zastavce naše je. Ne. Žalost in spet žalost je tole. Ne, ne. Vi, gospa, ste doživeli drugo svetovno vojno? I seveda, je pa pretrpela zelo veliko, sem doma požali, sem z Primorske doma. Vse moje sestre prišle, ena imela 5 otrok, ena 6 otrok, sulo so prišle domov. Nobene stvari niso imele, vse je bilo požgano. In kako danes doživite kaj takšnega, kot je na tem spomeniku? Ne, žalostno sem, zelo, zelo. To bi pa res malo. Glejte, vsa okolica, take hiše so super nobel, pa ni ene zastave nikjer. Zelo žalostno je to. Slovenija ima v svojo zibko položeno, da je v tistem samem vrhu. Tretji nauk. Naša življenjska filozofija
mora temeljiti na zdravi etiki in zdravi morali. In ko smo že pri tem, bi lahko rekli, da nas celo vodi nek specifičen kulturni sadomazohizem. Mi uživamo kot narod, kot nacija, ko smo trpinčeni. Vem, da je malo putasti to vek, ko sem obokvaril. Dragi Slovenci, evo še enkrat vas prosim za 8. april. 8. april bo najbolj odločen za slovenski narod. Bo izumiru ta narod, ali bo ta narod enkrat imel svojo državo, ki še nikoli nismo imeli svoje države. Ko sem že rekel, mi smo zmeri, ki so nas drugi vodili in smo mi zelo lahko mišljeni. Slovenci tudi nemamo pravega politika. Evo v Nemčiji profesor dr. Krupp je rekel Kramberger, vi ste edini govornik v tem slovenskem narodu. Pogledajte Kučana, ko govori. Ali pa Puči, komunisti Beograd, komunisti, odlični smo. Dragi Slovenci, niti ene nema, niti naglaska. Imajo tisto partijsko šolo, tisto 3 mesece, tam so se naučili tisto šablonsko, ne več na ljudsko skreni, levo desno, ima samo Kramberger. Evo je tudi ne samo Kramberger, kaj govori, ne več bo tudi obljubo. Zato vam povem, kakšni si gospodar pri svoji hiši, taki si gospodar svojega naroda. Poglejte, jaz sem si gostilno sam naredil svojimi rokami 16. Muzeje, avtomobil, milijarde podaril, to znači, ti sem bil sposoben za sebe in še par vikendov. Evo, ti sem bil sposoben za sebe, bom tudi sposoben za narod, da bo dobro živel. Še enkrat poudarjam, potencijali vseh nas so enormni, ampak realizacija pa je, sedimo se v zadnjo klop in prešpricajmo večino pouka. Ta mlači in malobrižno koplje narodu prezgodni grob. Ampak, zadeva je sledeča. To smo si neko določeno obdobje lahko privoščili, da nimo po padcu železne zavese, je Slovenija dolgo časa veljala za vzorno tranzicijsko državo, kajti približevali smo se tem idealom, jih realizirali, lahko se spomnimo, dejansko smo imeli občutek, da nam gre življenje na boljše, da nam gre družba na boljše, kultura na boljše in potem smo bili tudi deležni zgodovinskih dogodkov, kot je bil sprejem v Evropsko unijo in podobno. Bič se menja. Gospodar ostane. Nekoč smo lahko tako ponosno gledali nase, brez zaničevanja, se razume, ko smo se primerjali z nekaterimi postkomunističnimi državami, kot so Poljska, Madžarska, Romunija, Bolgarija, Češka, Slovaška. In nekako nam je v našem umu odmevalo vselej tisto prepričanje iz Jugoslavije, da smo pa daleč najbolj razviti med, če danes objektivno pogledamo in si priznamo, brez slabe vesti in brez slabih motivov, da smo nekak najbolj razviti med dejansko nerazvitimi. In to nas je spremljalo vsa ta leta na enem nivoju, kakor da se ne bi zavedali, da pa je življenje in razvoj dejansko dinamični proces. In ko danes pogledamo države, ki so nekoč tudi v besednjaku koga veljale mogoče malo celo tak za slabšalnice, Poljska, Češka, nekaj, kar je bilo slabo, nekvalitetno, za posmehovanje se je nekoč tu v našem okolju rekel, glej, kak Češko je to. Vidimo, da pa te države so nekako zelo blizu, da nas prehitijo, če nas celo že niso prehitele. Tak, jo sem odkrito povem, kot človek, rojen konec 70-ih let, si ne bi nikoli v življenju mislil, da nas bo prehitela Poljska, denimo. Na svoji zemlji bodimo gospodje, ne hlapce. Ampak, ko v teh svojih projektih nanašajoč se na
holokaust, tudi potujem skozi Poljsko. V nekaterih teh njihovih urbanih središčih dejansko pa vidim določene elemente, da so šli naprej. Ok, na obrobju še ne, še je nek občutek nekdanje Sovjetske zveze, ampak ta gospodarska središča pa imajo kar en taki svetovljanski pridih, ki ga pri nas ni možno najti. Pri nas denimo je še kljub centralizaciji Slovenije nekako skladen razvoj, nekako. Medtem, ko pa kar konkretno na Poljskem, vidiš, ta vele mesta postajajo res prave metropole z nekim svetovnim, svetovljanskim pridihom. Medtem, ko mi stojimo in coplamo na mestu in se prepiramo, kdo bi pa kdo ne bi. In to nas mora odkrito rečeno zelo, zelo, zelo skrbeti. Četrti nauk. Vselej je treba iskati zdravorazumske in smiselne rešitve. Da ne bom preveč nekako odjadral v tisto otožno, tako imenovano negativno smer, se bom sedaj postopoma približal rešitvam. Kdor je zahrknjen, na grmado z njim. Ne zdi se mi popolnoma primerno, da se šalite v resnih časih, na resnem kraju in na resnih stvareh. Mislim, da se ne šalim, se so nam očitno žugali z večnim postom in drugimi nadlogami, če se ne razvijemo. Blagor meni, kupila sem si paternoster. Treba je najprej, da se človek na zunanje razvije. Vse drugo nam bo navrženo. Gospodična, vesele in malo premišljene so vaše besede. Ali vendar je globoka resnica v njih. Treba je, da človek v zunanjih znamenjih z besedo in z dejanjem ne daje pokušanja. Skratka, povsem jasno in objektivno je, potencijali so tukaj, odkljukamo. Da se potencijale da realizirati, nam dokazujejo, če ne drugi, športniki in športnice, odkljukamo. Če pogledamo to naše delovanje tukaj na Ptuju, ki je rečemo najstarejše mesto na Slovenskem in sedaj revitaliziramo te elemente, te svetovljanske kulture na Ptuju. Na tem mestu poudarim. Tudi Ptuj je v preteklih 20 letih šel v napačni smeri razvoja. Na mestu svetovno pomembne dediščine duhovnosti se je Ptuj pričel razvijati v smislu, da gre tu za neko pustno metropolo in da so duhovni liki pustne maske. Medtem, ko se je na realne duhovne simbole, ki so v svetu objektivno priznani in cenjeni, pozabljalo, tudi namerno. Ne slišite? Ja, ali me prepoznate teh korakov, no? Hvaljen godi, Jezus Kristus. Na veke. Amen. Denimo na Ptuju se je z določeno politično agendo predstavljena Ptuja kot pustne metropole zgodilo to, da je arheološka zbirka svetovnega pomena za več kot desetletje šla v klet, kjer ni dosegljiva drugim kot strokovnim delavcem muzeja. In to je v mojih očeh zločin brez primere in dejansko je to en ta manifest tega, ko si želimo biti hlapci. Točno. Lahko rečem na tem konkretnem ptujskem primeru, ker lahko trdim, da vem, o čem govorim. Na ptujskem primeru, ki objektivno premore Ptuj kot mesto, zakladnica tisočletij, ki objektivno premore zaklade svetovne pomembnosti, objektivno gledano, ne gledano skozi oči naših želja oziroma skozi rožnata očala,
Vse je pod neko politično agendo tem objektivnim zakladom odrekel. Ne stroka, politika je bila tista, ki je uničila ptujsko arheologijo. Ponavljam, politika je uničila ptujsko arheologijo, da je lahko iz mesta, ki je dejanska duhovna metropola, mesto, na katerem se lahko določene fenomene iz preteklosti, da nimo rimske, največji strokovnjaki tega sveta učijo tudi na mestu najdb, se je pričelo razvijati v neko samooklicano se stranijane klike, metropolo popivanja, nizkotne zabave in vulgarnosti. Bilo jih je nekaj med vami, ki so do sodnega dne dajali pohujšanje vsej fari. Posebej še mladini, njih varstvo izročeno. Gospod Župnik. Pijančevali so od krčme do krčme, nemalo kdaj do ranega jutra. Na očitnih krajih so govorili brezbožne govore. V cirkov se niso prikazali, nek spoped, nek svetimo obhajilu. Jezus Kristus. Oprostite to zamudo čestiti, gospod župnik. Bila sem pri sveti spovedi. Pri sveti spovedi sem bila. Tisto, kaj v človeku nagovarja nizkotne nagone, vulgarnost in se odmika od estetike, je bilo forsirano in povzdigovano, sočasno pa je tisto, kar nagovarja gospoda, gospo v človeku, kar nagovarja visoko etiko in moralo lepega, duhovnega, etiko in estetiko, tisto je pa bilo se strani teh sil, ki častijo vulgarnost, dejansko ponižano, potisnjeno v klet in zaklenjeno. Kdo med vami je tisti, ki zbira malopridneže, pijance in nečistnike v brezbožno društvo, ter gradi gnezdo neveri in antikristu? Gospod župnik, Jermanovo seme. Poznam ga, videl sem ga med pijanci in nečistniki. Očitno je kričal take besede, ki bi jih človek še na samem ne bral. Da. Ne vidim ga med vami. Gospod župnik, nisem vedel. Ne besede o tej žalostni stvari in prosim. Rekel je, da pride. Pod oknom stoji. In s kom stoji? S Kalandrom. S tistim, ki je svojo ženo v hlev zaklenil, ker je hotela na Božjo pot. Mislim, žalostno je, da se član nadučiteljskega zbora tako rekoč brati s pijanci. Zares. Ta mlačnost in malobrižnost. Da, ne sodite grešnika, dokler ga niste klicali na besedo. Pozdravljeni! Kaj ste nam storili, dragi Jerman? Kako, dragi Jerman, da niste pomislili na svojo čast in na svoj prid? Ne bližaj se grešniku z učiteljem in z grožnjo, temveč z bratsko besedo. In na tem konkretnem ptujskem primeru, kjer lahko še enkrat ponovim kot raziskovalni novinar ptujski, vem zakaj gre, lahko trdim, da s tako samouničevalno držo dejansko potem povzročamo tisto za hlapce urejeni, hlapce vzgojeni. In zato toliko bolje vem, kako pomembno je iti v pravi smeri, v pravi sferi in smeri, in kako nevarno je iti v napačni. Peti nauk. Nihilizem nam ne sme biti vrednota. In sedaj nekaj zelo pomembnega. Torej, kdo velja za hlapca, za tistega smešnega, v naši lokalni terminologiji za dodla, za tistega, ki mu rečeš, daj, prinesi nam dve pivi, ali pač koliko piv. Za tistega velja človek,
ki se boji sam sebe, ki se boji udejanjati dobrega sebe in ki se dejansko boji biti on. In to se nam v Sloveniji dogaja. Ali je mogoče, da je dan današnji še kdo na svetu, ki je svojo dušo brez sile po kapucinju? Naturno ni, pa vendar se je zgodilo. Sedaj, me samo zanima, ali se je zgodilo iz lenobe ali iz prekanjenosti. Če iz lenobe, Bog se ga usmili. Če iz prekanjenosti usmili, se ga še hujše. Prijatelj, jaz te nisem prišel spovedavati, ali tudi po odvezo nisem prišel k tebi. To je tisto, kar nam dejansko blokira prehod od teh dodlov, ki lahko drugim nosijo pivo, do tistih, ki bi skrbeli, da bi pivo bilo servirano na res lep, prijeten način. Razumete, kaj želim povedati? Narod je zdrav in pošten. Narod ve, kje mu je pravica in resnica. Nije narod nas izabral, da mu kažemo put. On je sam naš. Volja njegova. Njega so vprašali, pa je odgovoril po svoji vesti. Sin njegov sem, ne bom mu oporekal. Lepa reč je napredak. Še lepša beseda je svoboda. Najboljše pa so pečene piške. Tudi če si ti pameten, če si ti načitan, če si ti razgledan, če tega ne realiziraš, če tega ne deliš z okolico, ne samo z okolico, s svetom, če ti svojega znanja ne uporabljaš, da bi izboljševal svet v sebi in okoli sebe, takrat imaš neko tako, imenujmo ezoterično ta fenomen, imaš neko tako auro, nekega omahljivca, nekega dodla, nekega butla, ki sicer v debatah za šankom marsikaj zna povedati, ampak ko bi pa bilo treba narediti tisti kik, takrat pa omahne in raje skloni glavo in gleda v tla. Vse izbrišemo, kar je nejevernega in pohujšljivega, ostane komaj sveto pismo nove zaveze. Imamo malo odtribite, pa če ostane samo katekizem. In tukaj moramo začeti. Znanje, potencijali, razumevanje sveta, ki ga imamo, mora začeti takoj preraščati v konkretne akcije, s konkretnimi motivi, in kot sem že prej dejal, ti konkretni motivi delovanja naše kulture morajo biti, plemenititi, izboljševati in olepševati svet, v katerem živimo. Te prosim odveze. Rekel sem, da boš prosil na kolenih. Še Bog bi tega ne ukazal. Rekel sem, da boš prosil na kolenih. No, besedo si rekel. V srcu nisi mislil. Na kolenih sem rekel. No, ukaži, ne si obrijem eno lice, ne gremo v nedeljo bosk maši, ukaži karkoli sem. Na kolenih sem rekel. Preudaril nisi, kaj je moška čast. Rekel sem. Na svojo pravico. Še na drugo. Bog ne bo milejši sodnik,
gorje se nam. Star sem. Oženjen. Troje otrok imam. A glej, klečal nisem pred človekom. Ali je Jerman že prišel? Težko da pride. O, pozdravljeni, dragi gospod. Knjižnico pregledujemo. Ne bi si človek mislil, koliko se je prikradlo vanjo plevela in ljulke. Bog sam vedi odkot. Jermanovo in Satanovo seme. Blodili smo. Mi vsi smo blodili, dragi komar. V značaju je našega milega slovenskega naroda in vseh njegovih posameznih udov, da je treba skušnje bitke in prebritke. Brezovke, brezovke. Skratka, dostojno in pametno bi bilo, če pozabimo na preteklo. Šesti nauk. Resnica osvobaja. Treba je stremeti k realnosti in resnici. In sedaj smo pri eni izmed najbolj bistvenih oziroma kar centralni temi videa Hlapci PDF 3.0. Jaz sem po izobrazbi, diplomski izobrazbi, faustolog. Se pravi, natančno sem študiral in preštudiral eno izmed temeljnih del svetovne literature, Goethejevega Fausta, seveda z vso vsebino in kontekstom, ki je okrog te knjige. Nisem bral teh reči, a očitno je, da zlodej ni pisal molitvenikov. In Goethejev Faust je knjiga, za katero lahko rečemo, da je nek priročnik za življenje, ki preraste evangelije. Evangeliji so napisani duhovno, religiozno in v današnjem svetu dejansko omejeni na krog vernikov in vernic, medtem ko dramatika dosega širok krog ljudi, oziroma kar celoten. Že zato, ker je v šolskem učnem programu. In Faust je realno duhovno delo, kako biti dober človek. Ni je knjige bolj dragocene, nego je knjiga lastnega duševnega trpljenja. In sedaj pridem k bistvu. Ko znamo elemente slovenstva objektivno oceniti, uvrstiti in jih tudi dojemati, vidimo, da je Slovenija ena izmed najbolj bistvenih dežel, ne bom rekel držav, ampak dežel, za tolmačenje, kaj bi naj bila vera oziroma dominantna religija današnjega časa, se pravi kristjanstva. No. Jozef Ratzinger, uvod v krščanstvo. Te knjige vi niste prinesli, dragi komar. Tudi vi je niste prinesli, dragi nadučitelj. Položimo ga na mizo Ratzingerja. Kdorkoli ga je prinesel na ta grešni kraj, razumen je bil in je daleč gledal. V Sloveniji se je zgodila bitka pri Mrzli reki, po kateri je potem kristjanstvo postalo dominantna oziroma ekskluzivna vera, religija v rimskem cesarstvu in kasneje seveda s tem dejansko praktično skoraj po celem svetu. Koliko Slovencev to ve? Razen strokovnjakov, dejansko nihče. Potem imamo v Sloveniji na Ptuju ohranjene mitreje, ki so kult, ki je bil pred krščanstvom in na podlagi katerih najdb v mitrejih se lahko razloži marsikaj o duhovnem svetu oziroma razvoju duhovnosti človeštva. Koliko Slovencev spet to ve?
Bore malo, premalo. Kaj bi mu prigovarjali, če dela šobo? Naj jo dela. Da ga bomo še na kolenih prosili, naj ne peše na veliki petek. Pomislite, dragi komar, kako je oče pozdravil skobljenega sina. Ja, on pa ni šel. Dragi komar, vi ste bili zmeraj trdi in neusmiljeni v svojem prepričanju. Ali spodobi se kristjanu, da moli za brata v zmotljavah ta oče. Potem je Slovenija v drugem temeljnem delu, zraven Fausta, zelo pomembna v delu Parsifal. Jama pri Makolah Belojača je jama, kjer glavni protagonist doseže duhovno prebujenje. Koliko Slovencev in Slovenk to ve? Premalo. Da se spet vrnem na Fausta. Faustov temeljni momentum dejansko ni lik realnega Fausta, ampak je Paracelsov nauk, ki se projicira na Fausta, da Faust doseže katarzo. Kje se je nahajal Paracelsus, ko je te svoje vrhunske nauke izoblikoval? Nahajal se je v Sloveniji, tudi konkretno na Ptuju. In sedaj smo tam. Ko pogledamo tudi same termine. Gospod je nasprotje od hlapca. In gospod je tudi izraz za plemenitost, ne nazadnje za Boga. Hlapec je tisti, ki se od lepega duhovnega odvrača. Potem termin Bog. Vsi vemo, kaj pomeni. Iz termina Bog se razvije termin bogastvo. Bogastvo je nekaj, kar je torej neposredno povezano z Bogom. In na tem mestu spet poudarim. Ne tisti religiozni, neeksistentni Bog, ampak natura dei. Zdelo bi se mi primerno in pametno, da merimo svoje besede, dokler so med nami ljudje, ki niso med nami srcem, ampak z ušesi. Tovariš, kako si mislil? Tako, kot sem rekel. Jezik te razodeva, da si pokleknil pred Mežnarja. Kdo pokleknil? Pred koga pokleknil? In na roko poljubil. Lažeš, nisem roko poljubil! Dobro, če bi pokleknil pred samega cestninarja in mu roko poljubil, kdo bi očital ponižnost kristjana? Natura Boga, narava Boga, se pravi dojemanje, da je človek aktivni element v naravi, ki zna naravo razumeti, analizirati in tudi spreminjati. Ne Bog kot tisti abstraktni pojem, ki ne obstaja in služi temu, da se določeno množico drži v nekih sektaških okvirih ali kakršnih koli, ampak razumevanje, da se človek od ostalih živih biti razlikuje po tej vrsti inteligence, tej stopni inteligence in duhovnosti, da razume oziroma je sposoben se učiti in razumevati, zakaj obstaja. In bistveni elementi za to se nahajajo v naši deželi Sloveniji.
pozdravlja zastopnika cerkve. Tiste cerkve, kateri je tako rekoč po naturi in v prvi vrsti izročena vzgoja naše mladine. Da. Zakaj resnica je od vekomaj veljavna in neoporečna, da je le v složnem sodelovanju cerkve in šole lepša bodočnost našega naroda in človeštva sploh. Da bo tako rekoč iznad cerkve in šole zasijala nova zarja. Da. Vendar, kot sem dejal nekaj minut nazaj, kolikšen odstotek Slovencev in Slovenk, Slovenk in Slovencev se tega zaveda. Bistveno premajhen, jasno da. Ne nazadnje to vidim pri naših raziskovanjih na Ptuju. Trdim pa, ko nam bo jasno, kdo smo in kaj smo, ne bo najmanjše možnosti, da smo hlapci in dekle. Hlapci in dekle smo pa zato, ker ne vemo, kdo smo in kaj smo. In tu je izključno in samo problem v nas. Problem je v samonegaciji, posmehovanju nekaterim duhovnim elementom, kar ne nazadnje izhaja tudi iz političnega sistema, ki je po vojni bil. Si treba objektivno priznati. In potem nekega napuha v človeku, da pa je zadosti biti fiktivno bogat, se pravi z denarjem. To pa pač vemo, da mislim, kar konkretno rečem, kriminalna omrežja v Sloveniji. Nisi bogat takrat, ko imaš denar, ampak si bogat takrat, ko razumeš, kaj bi naj bil Bog. Od srca me veseli, da je radovoljno prišlo to razsvetljenje. Da ni bilo potreba še le solza in britkosti, zakaj, kjer molči zakrknjena pamet, je treba, da je spregovori grenka izkušnja. Gospod župnik, naš nadučiteljski zbor se zaveda svojih dolžnosti do Boga in do naroda. Zavedati se mora! Ker verujem, da spoznanje ni samo na jeziku, temveč da je tudi srca prešinilo. Se mi zdi, da ni potreba obilo nadaljnih naukov. In še enkrat poudarim, niso hlapci PDF 3 nič sedaj neko sakralno sporočilo, ampak so dejansko plot mojega razmišljanja in opazovanja od leta 2005, ko sem se aktivno pričel s to tematiko ukvarjati do danes. Ugotovil sem, da mi kot celota, kot narod, kot nacija dejansko ne vemo in ne razumemo, kdo smo, kaj smo in kje de facto živimo. Premalo ljudi se ta trenutek tega zaveda in v tem se nahaja odgovor na ta fenomen in na to težavo hlapčanstva. Pač vam je znano, da so se časi v naši domovini na lepšo stran zasuknili in da je ljudstvo razodelo, kaj hoče od svojih vodnikov in učiteljev. Sedmi nauk. Treba imeti smiselne vizije in cilje, ter jim vztrajno slediti in jih udejanjati. Tako, nahajamo se pri zaključku videa Hlapci PDF 3.0. Bistva sem povedal. Hlapčevsko držo imamo kot narod in nacijo zato, ker ne vemo, kdo smo, kaj smo, in v kako pomembni deželi dejansko živimo. Vendar, to ne pomeni, da je to stanje večno, pomeni pa, da ga je treba pričeti z ustreznim izobraževanjem in potem seveda iz tega nastajajočega znanja, konkretnimi akcijami, razgrajevati. Ne sme nam biti vrednota, biti omahljivci, ne sme nam biti vrednota, biti tiho, ne sme nam biti vrednota, biti kimavci, še najmanj pa nam mora biti satisfakcija nekako po televiziji gledati vse te rabote, potem pa za šankom biti pametni, se vse vemo. Mi moramo biti pametni vse povsod, ne samo
v krogu, ki nima vpliva na reševanje naših težav. Naj bo prispodoba dognana. Kadar je hlapec dokončal svoj posel, pojdi v krčmo. Pojdi kamorkoli, gospodar te ne vidi. Učinkovit moraš biti tam, kjer je od tega korist. In to se pravi, če se vrnem spet na Fausta. V pričetku reče, ko je uvertura v delo, der Worte war genug gewechselt, lasst uns auch endlich Taten sehen. In natanko to je tudi slovenski problem. Preveč besed, premalo dejanj. Dovolj je bilo izrečenih besed, naj vidimo naposled dejanja. Beseda je razločna. Obrnite jo kakorkoli, z mirom je enaka. Beseda? Beseda je kakor ime človeka. Razen glas. Lahko je ime svetnika, lahko je ime najvernika. Pa je tudi kakor cekin na cesti najden. Pametnemu bogatstvo, razsitniku izkušnjava in greh. In sam trdim sledeče. Fenomen nekega plemenitenja družbe se pa tudi dogaja takole, da ko se nekaj verbalizira, pride na ta način v potencial za začetek, se pravi, čim se neke določene stvari povejo, tako kot denimo je tukaj, to v hlapcih PDF 3.0, je, če drugo ne, možnost dostopa do tega, se pravi, že takoj prične plemenititi kulturni prostor. In tako je en memet na socialnih omrežjih, ko nekdo, ki je rumen, stopi med sive ljudi, potem pa tako postopoma vse več ljudi postaja zlatih, rumenih. Tako je treba začeti tudi v tej naši deželi. In vsak človek mora nemudoma odstopiti od te energije, ki jo generira politika, da nekoga, ki ima pač drugačno politično prepričanje, se sovraži, se zaničuje, to je vse, oprostite angleški besedi, bullshit. Tudi, če se z nekom ne strinjaš, ne pomeni, da je tvoj sovražnik, ker če smo tudi čisto realni, jaz se delujem tudi kot novinar in tako intervjujem politike, tudi sedaj v predvolilni kampanji leta 2022, in na neki taki vidni ravni se gledajo tudi po strani, gledajo v tla, sicer se nekako pozdravijo, ampak držijo distanco. Kljub temu pa vsakemu v glavi hrusta, kar je drugi rekel. In čisti absurd je, čemu bi v sočloveku videl nekega sovražnika. In sedaj se bom na koncu dotaknil še te teme, ki sem si jo dejansko za konec spustil. Ko ste slišali besedo hlapec iz mojih ust, ste v svojih užaljenih mislih ugledali črno suknjo, rožni venec, procesije, bratovščine. Slišali ste ukaz, ki ga nisem dal. Mi smo v dojemanju naše družbe ostali v povojnem času, ki bi ga bilo treba zdavnaj razdelati. Jasno je, da so se takrat dogajali zločini. Objektivna zgodovina, ne režimska, pa to z katerekoli smeri, z katerekoli ideologije, objektivna, zna zdavnaj odgovoriti na marsikatero vprašanje, ki je pri nas še vedno tabu tema ali pa je zgodovinska, pseudozgodovinska dogma, in tukaj bomo morali za realizacijo naših potencialov čim prej oziroma tudi kar takoj doseči katarzo. Ni več leto 45, ni leto 46, je leto 2022 in države, ki so bile nekoč tako daleč za nami, da se je pač lahko marsikomu zdelo smešno, da gre za neke Čehe pa neke Poljake, gredo mimo. In kdaj prihaja do teh nekih čudnih korakov revizije zgodovine? Takrat, ko se nasprotujoči poli
tako trdo držijo nekih tudi subjektivnih pogledov na zadeve in potem seveda to vselej nasprotni pol podžiga in kaj se je zgodilo pri nas, mi imamo sedaj neki dve entiteti, levo in desno, med katero je sila odbijanja, de facto pa vemo, da ima človek možgane z levo in desno hemisfero in če ti dve hemisferi nista kompatibilni in usklajeni, je človek dejansko disfunkcionalen in na ta način je tudi naša družba disfunkcionalna in če tudi tako povemo, brez zadržkov, nekako nas na mestu ljubezni, ki jo imamo v imenu države Lav, vse preveč napaja sovraštvo in zadoščenje tega sovraštva. Ne znamo ločiti prepričanja in vedenja od človeka. Vi niste eden tistih, ki so pocepali na kolena takoj, ko so se tla zamajali. Moški ste in pošteni. Rad bi vam roko dal prijaznost in močneje bil s tistim nego s polske roke tistih, ki jih moli na prvi. Zato sem vam razložil, kako malo je potreba, da prestopite ta plitki jarek med nama. Če je nekdo pač simpatizer določene politične struje, ki nekomu ni všeč, mu ni blizu, ožigosa kar celotnega človeka kot nesprejemljivega, če tudi je povsem jasno, da lahko človek z določeno izkušnjo mnenje spremeni tudi, če se izrazim takole, čez noč. Ja? In pri nas pa je tako togo predalčkanje, togo ožigosanje in togo stigmatiziranje, ki je tudi vse preveč ljudem pogodu, da tako ostane, se pravi, to gorivo nekega notranjega sovraštva do so ljudi je na obeh političnih straneh preveliko in to je en bistven element, da ne pride do te nujno potrebne katarze. Zakaj ena beseda je, ki je živa in vsem razumljiva? Oblast. Živa je od vekomaj vseh besed prva in zadnja. Pokori se, ne upiraj se, je poglavitna zapoved. Vse ostalo je privesek in ulepšava. Kdor se ravna po tej zapovedi, mu bodo grehi odpuščeni. Kdor jo prelomi, bo smrtni zapisan. Prišel sem, da vam to povem, preden se vam izpolni sodba, ki jo sami zahtevate. Še enkrat poudarim, treba je znati ločiti vedenje, prepričanje, filozofijo človeka od njegovega bistva in biti. Ja? Njegovo vedenje ni nujno on, je njegovo vedenje v danem trenutku in to vedenje se lahko s pravilnim pristopom, vkolikor je napačno, popravi, odpravi in spremeni v ustrezno vedenje in to ne pomeni, da treba človeka v celoti zaničevati. Če je vedenje oziroma mišljenje koga nesprejemljivo, se pač nagovarja nesprejemljivost tega duhovnega, umskega dela, ne pa celotnega človeka, kajti vsak človek, ki se ga napada v celoti, ki se ga odriva v celoti, se potem posluži nekih obrambnih mehanizmov, se vse bolj zapira vase in je toliko bolj težavno to sporno mišljenje in vedenje nagovoriti in ga spremeniti v nesporno. Se razumemo? Pokazali ste mi, kaj je moj posel. Iz hlapcev napraviti ljudi. Pa če le enemu odvežem roke in pamet bo dovolj plačila. In če smo država, ki ima v imenu ljubezen, moramo živeti ljubezen in ne sovraštva. In mi, kot Slovenija, smo še trenutno prepolni sovražnega naboja. To je eden izmed temeljnih problemov, ki nas morda celo zakazen, da smo taki kot narod, drži na hlapčevski poziciji. To povem povsem odkrito. Morda smo si pa celo sami krivi,
ker nismo dobri, odprti in čisti v naših srcih, smo potem hlapci in dekle. Hvaležna sem vam. Od srca. Osmi nauk. Izobrazba osvobaja, delo plemeniti. Tako, nahajamo se pri bistvenem, pri analizi in pri rešitvi. Kdo je hlapec? Hlapec je tisti, ki se pusti poniževati in ponižati in to vlogo sprejme, je lahko tudi tisti, ki v določenem obdobju sodeluje v poniževanju ostalih in potem izvisi in na koncu propade in postane hlapec, in je pa tudi tisti oziroma dekla tista, ki to enostavno sprejme vase in to živi. In ko pogledamo na slovenski primer, nam, glede na potenciale objektivne, ta vloga ni pisana na kožo, nismo za hlapce in dekle rojeni, smo pa v tej smeri vzgajani. Veliko jih je med vami, ki so nauka ženi. Spregledali bodo, ker bodo spoznali, da katekizem ni vse učenosti začetek in konec. Da je čas porušiti plotove, ki so jih postavili človeku duhovni in posvetni vero. Svoje spoznanje, Božje vero, so prodali za dobro južino. Vzgajani zato, da svojih potencialov ne bi izkoristili, vzgajani zato, da bi bili del nekih sistemov, kjer bi bili podrejeni, podjarmeni in dejansko izkoriščani. In jasno je, kje so rešitve. Rešitve so, da se procesom pohlapčevanja reče ne. Je pa res, da je zato potrebna določena duhovna moč. In ta duhovna moč zraste in nastane takrat, ko dosežemo odmik od degeneracije samih sebe. Se pravi, odmik od samonegacije je odmik od hlapčevstva. In to moramo storiti čim prej oziroma takoj. Izstavili za hlapčevanje. Gospodar se menja. Hudič pa ostal. In bo ostal na vekome. Zato, ker je hrbet skrivljen, biča obvaja in želja. Hlapci. Med vas bi Kristus ne prišel z besede, prišel bi z biča. Deveti nauk. Poštenost mora biti ena izmed temeljnih vrednot. V teoriji in tudi v praksi. Ker je super volilno leto, bom v hlapcih PDF 3.0, že na tem mestu povem, da sledijo še nadaljne verzije v prihodnosti, na konkretnem političnem primeru orisal, kaj je eden izmed temeljnih problemov šibkosti duha slovenstva. Tam se je končala zgodovina slovenskega naroda. Kar je ostalo, je bila smrdljiva drhava. In mi smo vnuki svojih dedov. Imamo dva tako imenovana politična pola. Leve in desne, desne in leve. In dojemanje teh dveh polov pri nas temelji na konfliktu. In ta konflikt v prepogostih primerih v ljudeh sproža sovraštvo, dejansko tako nehumano držo. Če je nekdo drugega, drugačnega političnega prepričanja, drugačnega mnenja, se vse prehitro z njegovim mnenjem, mišljenjem in mnenjem filozofijo
okarakterizira kar celotno osebo in se jo označi kot persona non grata. Drhavena tanka, ne zamudi nikoli. Kome sem usta odprl, da bi jo razžalil, se je že maščevala. Dogaja se, da se denimo sosedje med seboj ne pogovarjajo, zato ker en voli enega, drugi voli drugega. In v bistvu je tu naš temeljni problem. Politika nas razdvaja, ampak ne razdvaja nas politika, razdvaja naš odnos do politike. In vsakdo pri sebi se mora ločiti od sovraštva. Mišljenje, filozofija človeka ni človek. Mišljenje in filozofijo, ukolikor je napačna, je možno spremeniti, človek pride do spoznanja, pride do očiščenja, pride do katarze. Morda je včasih celo dobrodošlo imeti nekaj časa napačno mišljenje, da prepoznaš svojo zmoto. Kaj bi še? Sedel, čakal, pred ogledalom premišljeval svojo bridkost? Ne, ne, če je treba na pot, kar palico v roko, pa z Bogom. Tako bo ta pot kratka in ne preveč težavna. In še enkrat poudarim, mi si sami sebi kopljemo jamo, ko sovražimo. Ne moramo človeka, ki se z nami ne strinja, avtomatsko deklarirati za nekoga, ki ga ne prenesemo, ki ga ne želimo, da obstaja, ki mu celo na nek način želimo slabo. Kaj ti? Sprememba duha, sprememba mišljenja, sprememba filozofije je proces, ki je lahko pod določenimi pogoji zelo hiter in zelo učinkovit. In ravno tukaj tiči naš problem. Slovenija kot dežela država z besedo lav v imenu, edina na svetu, ne goji in ne udejanja ljubezni, ampak se vse preveč ljudi nekako počuti varne in komfortno v tej poziciji sovraštva do napačno mislečih in misli, da je svojo dolžnost grajenja nacije izpolnil s tem, da nekomu nasprotuje in da na volitvah voli kontra drugemu, samo zato, da bo preprečil onega in onega in onega. In to je največja napaka. Razložite mi, kako da sem ravnal. Kako da je bilo treba ravnati. Razložite mi, da recimo nisem ravnal tako, kako sem ravnal. Ali mi lahko prisežete, da bi bil svoji materi rešil en sam dan? Kaj en dan, en uro? En hip življenja. Mi moramo iskati složnost, skupne točke in skupno sodelovanje in ne zgolj v besedah. Jasno je, da so določeni politiki to dojeli in se prodajajo kot neki povezovalci, kot neki medijatori, kot neki tisti, ki bodo zajeli pa vse ideje, potem ko pa so enkrat na poziciji, pa na to seveda pozabljajo. Ne, kot sem že dejal na začetku, bilo je dovolj besed, sedaj mora priti do dejanj. In prosim te, odpusti mi, ker sem te žalil, kakor so te želili drugi tebe in tvoje črno sukno. Bil sem še mlad in spraševal sem ljudi po veri ter jih sodil po jeziku. Priznati oziroma prepoznati moramo, da pasivno dobro v nas je enako zlu. Se pravi, če mi pasivno sprejemamo in toleriramo to, kar počno tisti, ki so objektivno škodljivi, smo sokrivi. In ko si sokriv, si sostorilec. In v tem danem trenutku smo še zmeraj sostorilci padanja, tonjenja naše države, naše dežele, ampak, kot rečeno, pričeti moramo z izobraževanjem, z naštevanjem dejstev, z generiranjem znanj in razumevanj in sukcesivno ponastavitvijo duha, da bomo tako, kot lifrajo rezultate naši športniki, tudi znanstveniki, žal po večini v tujini, tudi doma, se razume, ampak po tujini bolj odmevno, da bo tak
sleherna Slovenka, sleherni Slovenec dosegel neko tisto realno, humano držo, pa bodi si je to od branjevke na tržnici do najbolj pomembnega strokovnjaka. Človek mora postati človek. Bog je trd in pravičen. Jezika ne mara, srce je tvoje. In sedaj, ko smo skoraj da pri koncu tega dokumentarca, tako v besedi Slovenija je angleška beseda za ljubezen love, tako je tudi v besedi človek angleška beseda za ljubezen love. Se pravi, da Slovenci izstopimo iz cone hlapčevanja in hlapčevstva, se moramo odreči filozofiji sovraštva, jeze, agresije. Mati, če ukažete, da molim, molim bom. Če ukažete, da se postim, postil se bom, ali mati, mati, nikar ne ukažite, da to srce zamenim za kamen. Tako sem že en blagoslova in ljubezni. Imamo danosti in s tem odgovornost biti zelo tvorna, vzorna, odgovorna, visokoetična duhovna bitja, pa to ne v smislu neke čudne čigumigu duhovnosti, ampak povsem naravne človeka v zlitju z naravo in to nam mora biti primarni cilj. Hlapci smo zato, ker se posmehujemo tistemu, kar je dobro, plemenito in če uporabim tudi tole besedo, sveto. Tam si. Nikoli še te nisem videl. Pozdravljen mi, Nazarenec. Zdaj te poznam. Tebe in tvoje srce. Deseti nauk. Človek je socialno bitje. Njegove misli in dejanja morajo soustvarjati družbo blaginje. Tako, spoštovane dame in gospodje, smo pri zaključku projekta Hlapci PDF 3.0. Zelo pomemben video, tudi v zelo pomembnem času. 22. aprila 2022, 22422, pred državnozborskimi volitvami in moje sporočilo je povsem jasno. Imamo problem s tem hlapčevstvom. Nimamo povsem ustrezne drže, se pa nam sedaj zavedanje, kaj so vzroki in kaj so orodja za razgradnjo tega, vse bolj ustvarjajo in vse bolj širijo, tako da lahko že na tej točki rečem, da že od tega trenutka naprej nimamo več izgovorov, imamo pa dolžnost in nalogo. Na nas je, da razgradimo držo hlapčevstva, držo tega uslužnega deklištva in da v skladu s potencijali svoje dežele ustvarimo svojo državo in da biti Slovenka, biti Slovenec postane ponos, ponos, ki se pa naslanja na konkretne rezultate, katere je možno doseči z nekaj preveč truda. Res pa, da z ustrezno mero odgovornosti, spoštovanja, etike in morale. In za konec ponovim bistveno. Slovenija kot ime dežele države in človek, oboje ima v slovenskem jeziku v jedru love, kar pomeni v svetovno razumljivem jeziku v angleščini ljubezen. In ko bomo postali ljudje ljubezni, takrat ne bomo dekle in ne bomo hlapci. Hvala.